Zdravo in dobrodošli v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Pokluki in sicer iz Pokluke gremo proti Oskovnici, ker nismo mogli čakati in smo mogli takoj iti na prvi sneg. Iz Rudnega polja se proti Oskovnici spustimo za nekje 200 višinskih metrov, celotna pot pa naj bi trajala nekje 50 minut. V drugo stran bomo mogli pa malo več peš. Napovedano je bilo sonca, žal se je pa močno pooblačilo, tako da je malo škoda, ker bi imel drugač za res krasen razgled. Lahko bi zavili tudi proti prelepi in zares fotogenični planini Zajamniki, ampak mi bomo raje zbrali Oskovnico, zato ker lahko tam tudi nekaj toplega pojemo. Ula, ti veš, zakaj je to? Ker se tukaj pasejo krave in se bojijo teh rešetk in ne grejo čez to peš. Zares škoda, da je danes oblačno, ker bi imel drugače zares prekrasne razglede. No, za mano je dom na Oskovnici, kamor gremo zdaj nekaj dobrega pojesti. Ula je znana po traumiranju, potem je res dobra. To je mali gremlin. Ulčo, ne? Jaz sem mislil, da sem na izletu danes. Sem pa očitno na treningu. Dolje je bilo malo lažje. Luščen izlet, tako da v zimskih okoliščinah si morate vzeti nekje 3 urce z malimi otroci. Primeren je praktično za vsakogar, za otroke, če so le malo pripravljeni hoditi. Ne pozabite pa na primerno oblačila, primerno obutev in pa nujno se oblečite več slojev. V preteklem letu smo skupaj v Lidlovi Vitalnici doživeli čudovite pustolovščine, ustvarili neprecenljive spomine in se ogromno novega tudi naučili. Fino je bilo in zato komaj čakamo novo sezono 2023. Ob tej priložnosti vam želimo lepe praznike, zdravja, veselja in predvsem veliko dogodivščin. Mi se pa ponovno vidimo januarja.